Kranjska Gora, nadaljuje se delo. Ba, sem imel občutek, ko smo se do zdaj dobili zjutro, da je, kako da je bilo včeraj, da smo zdaj, pa je šlo že kar nekaj časa, pa kar nekaj smo že dali skozi. Ja, nov zbor, mislim, da je tudi zelo pravilno, da pač se s to mlajšimi fanti, da se računa na njih in da mogoče bo kdaj iz njih to, kar je pač zdaj za. Spremljaš fante, spremljaš jih na treningih, na tekmah, njihov razvoj. Kako gre ta razvoj? Si zadovoljen? Ma, jaz bi, če bi bilo, mislim, da verjetno, kakor vsak trener bi rad, da je teh zborov še več, ne, da bi lahko mogoče, ker je res, da se pač v klubih dela mogoče malo drugače, da določene stvari niso tako, če se lahko dela, ne vem, če bi mi delali lahko trikrat, pa štekrat na teden, bi določene stvari lažje automatizirali, lažje bi jih pripravili od tistega nivoja, ki bi jih mi radi, ampak to je tako. Fantje se vidi, več ali manj igrajo, več ali manj vsi igrajo prvo ligo in je to sigurno ena velika, velika pozitivna stvar za te fante in sigurno napredujejo in sigurno rasijo in jaz mislim, da se bo čez to tudi poznalo v članski reprezentanci. Je pa res, da je med to kategorijo je kar preskoka, ne, do članske selekcije, čeprav zdaj v naši ligi je mogoče malo specifična situacija, da je ogromno mladih igralcev pač igrati v prvo ligo. Ne. Je pa malo res, da se bojim, da ta liga malo zgublja na kvaliteti in bomo mogoče nekaj morali narediti v tej smeri, ampak ne glede, fantje igrajo, sem zadovoljen, da igrajo, tudi dost dobro, dost vidno vlogo, ker so v klubih igrajo in mislim, da se bo to moglo enkrat poznati. Kako so pa igralci dovzetni za te tvoje ideje na treningih? Ma, jaz mislim, da nimam, jaz sem celo prav pozitivno presenečen. Fantje vejo, fantje razumejo ta špil, mislim, da jim je dosti lažje, kot tista smisla, ki bo dejansko ogromno ceka treba. Je pa res, da večkrat, ko bomo skup, več stvari bomo vzeli, če tako rečem, lažje bomo automatizirali stvari, da jim bo vsem popolnoma jasno, kaj se hoče na igrišču. Je pa neki dejstva. Pri teh stvarih ni prav po narobe. Je pač tako, kot se nekdo zamisli, da tisto poskuša izpelati najbolj maksimalno tako, kot se gre. Ne? Ni pa prav po narobe, tako da bomo videli. Sredi marca, dve tekmi, kot koncu trenira se, da se igra. Ja, seveda. Super Francija, mi smo že v Franciji, smo že bili na dveh tekmah. Izredno zanimiv nasprotnik, bom rekel, so zelo taka fizična ekipa. Dost delal na presingu, mogoče malo falijo stvari, kar se tiče tehnika in taktičnega pogleda, ampak bo pa sigurno zelo zanimivo in prav, ko me čakam, da bodo fantje pokazali, kaj znajo.